Lepo pozdravljeni in dobrodošli že v kar 8. epizodi Music Max Gosti, kjer gostimo najboljše glasbenike iz cele Slovenije. Tokrat se je prvič dogodilo, da gostimo band in sicer dva predstavnika benda, ki ima trenutno, po mojem mnenju, verjetno eno najbolj odmevnih imen na slovenski glasbeni sceni, Murphy in sicer Rok in Gregor. Zdravo. Wow. Bravo. Hvala. Hvala lepa, da ste se oglasila pri nas v naši trgovini. Počaščeni smo, upam, da se počutite dobro in... Odlično se počutimo in tudi mi smo počaščeni, da smo lahko prišli na tale podcast v vašo trgovino, ker tudi nabavljamo večino naših glasbenih pripomočkov. Odlično, super. Pa dajmo kar... Music Max. Pa dajmo mogoče kar začeti. Tako kot je navada, se pravi, band Murphy po mojem v tem trenutku ne rabi dobene posebne naznanitve ali kaj podobnega. Vsi verjetno, ki to gledajo, poznajo. Tako da, kar pa nas predvsem zanima, pa bomo pač, bote mogoče tudi vidva povedala za vajne glasbene kolege, mogoče samo še, da pozdravimo basista Lenarta. In kitarista Tomaža, ne? Pa Tomaža Zupančiča. Tomaž Zupančič, Tomi, Vrabec. Ok, se pravi, prvi stik z glasbo, se pravi, ko ste začeli z bandom, me malo zanima, pa predvsem tudi, se pravi, vajna osebna glasbena pot, se pravi, prvi stik z glasbo, da se odločila, jaz pa hočem biti rock zvezda. Si ti rekel? Jaz pa moj, ko sem prvič gledal te posnetke na YouTube-u, Chada Smitha pa Nirvane, ko so ga režgal, pa sem bil tako, to je pa dream shit. Tako da je tam, no. V družini pa se spomnim, ko je Foter pel v teh oktetih, pa sem tam prvič tako bil poslušalec, pa sem bil tako v stiku s tem. Sem pa začel s harmonko najprej, pa pa je prišel tu na bubne. Pa pa spoznal njega, pa rad to zdaj, glasbenik. Kako me je... Vabil v band. Strnjena, hitra. Še tvoja. Jaz isto ko Rok, sem čist drugač. Kaj, neke kitare, neke ono, neke smo tudi peli doma. Pa smo imeli pa band. Aha, doma? Sosedi, ja. Ok, cool. Se pravi, koliko sta bila približno stara, se pravi, ko sta prvič, ti verjetno kitaro, ti pa harmoniko, ne? Jaz sem hotel tudi bobne najprej igrati, pa mi fater ni pustil, ko bi bil preveč na glas. Pa mi je preko, pa dej, lej se imamo kitaro že, eno doma, pa dej kitaro igre. Tako sem pol kitaro igral, sem začel. Jaz sem pa videl enega sošolca, enega Aleša, ki je igral harmonko, to klaversko, pa sem bil fakt hodil. In pa sem začel tu. In sem hodil v glasbeno. Se pravi, ti si hodil v glasbeno šolo, kaj pa ti? Ne. Samouk, načeloma. Sem hodil... bratranc od moje matke, ki je učil kitaro, pa sem se tam nekaj cajta učil. Ok. Ti pa harmonika, glasbena šola? Pa sem harmonika tam, ja, v Novem mestu, Mirna Jarca, tam hodil, pa sem hodil tu, ne vem, 6 let. Pa sem prišel tu na bobne, pa ki je bil isto nekaj kot profesor Miro Tomšič tam, pa me je tako furil to. Ki je ful znal tako presluhen, ta veš, da je delal z mano te stvari, ki sem hodil, pa tako neke bende, pa vse v orkestri, ki sem pol jaz igral, pa tako in sem pol zaštartal. Pa še te prvi band, ki... S Tomijem v bistvu smo imeli prvi band, ki je tudi zdaj v tem bandu. Aha, cool. Pa pa predtem je po konc srednje smo pa začeli mi nekaj. Super. Se pravi, kdaj je v bistvu potem Murphy band kot tak nastal? Kjerega leta? To ne smemo povedati, ker pa bi vsi vel, da imamo letos 10. obletnico. Aha. Oziroma se delamo, da je 10 let, čeprav igramo že dle. Ampak ne v tej... Vse najboljše. Ej, hvala, stavi. Se še ni. Še ni, ok. Je že bila. Ni. Ok, se pravi, kakšni so bili, bom rekel, sami začetki benda, ne? Ti si že takrat potem igral bobne, ali si z bendom štartal? Ne, jaz sem štartal glasbeni, bobne sem pa pol začel igrati, pa čisto tam v glasbeni, pri tem pri Foxu, pa raznih bendih. Štras je pa itak že prej imel tudi svoje scene. Jaz sem malo starejši, glih to kar ne 3 leta, pa sem imel nek band že prej malo pa pol. Pa sem bil pa jaz, jaz sem bil na prvi letnik faksa, a drugi ali pa neki tazi, oni so pa glih končuvali srednjo. Pa sem pol hotel narediti dejansko en proper band, ker bi že od začetka bili tako kao resni. Pa je pač delal for reals. Pa sem pa v bistvu prejšnjim
basistom Donom Bohtetom, ki smo imeli prej band, da smo naredili jaz pa on, pa smo pa dobila še Roka pa Tomija iz Prveže. Na Wikipediji sem pol sicer gledal, da se zasedba malenko spremenila od samega začetka. Ja, potem je bil en drug basist, potem je bil pa še en drug basist, potem še en tret. Ok, cool, the best. Tudi zdaj smo na tretjem basistu. Ok, vsi ostali člani pa so v bistvu še vedno originalni. Ja, jaz Rok pa Tomi. Ok, cool. Čeprav Tomi je v bistvu prišel kakaj dva meseca za mano. V bistvu smo samo mi dva. V bistvu ime Murphy je bil že prednje Tomi prišel. Že prednje Tomi prišel. Ja, ja. Kad smo bili jaz ti, pa Bohtaj smo sedeli tam, kad smo bili trio, okay. In mi je telefon padel kao reverse. In se mi je šipca razbil in smo rekli, Murphy je zakon, stari, gledam biti Murphy. Sem pač pa smo dali Murphy, Y, nam je Smurphy. Da smo malo bolj unique. Se pravi, tako je v bistvu nastalo pol ime, ime benda, to je celotna teorija. Ja, sem, ja, pa imamo še drugač ful hude teorije. Aha. Ne, to je pač resnična teorija. Okay, the best. Začetki samega benda, se pravi, če zdaj pogledate, ko ste, bom rekel, na drugi najboljši band. Drugi najboljši band sem videl, by the way, na vaši spletni strani, ne, ki jo imate, tam lahko kupijo majico z napisom drugi najboljši band. Kdo je pol prvi? Pa se morate sami odločiti. Ampak vse veš, best. Ne? Ja, ja, ja. Ampak boš kaj fora, da vsi vejo. Vsi vejo, ampak dobe ne sme povedati. Mislim, vsi govorijo, sem. Ja, vsi vejo, vsak ima pa svojega, ja. Ok, cool. Se pravi, verjetno v samem začetku, tako se pač vsi bendi srečujejo s tem, ni bilo tako enostavno priti do tega, da bi te ljudje tako hitro prepoznali, ali kaj taj, ali ste kar eksplodirali v samem štartu? Mi smo imeli v bistvu na začetku zelo velik vaj in preden smo sploh nastopili prvič, pa je bil tak brez veze, ampak smo imeli ful že komado in ful smo že igrali, tako kak po moje prvi, vsaj dve let smo sem igrali. Če mi smo bili v enih leti tam od Bohteta v Novo mesto, pa smo verjetno naredili nekih 20 komado že. Ja, sploh nismo kovere, nismo nikoli lahko. Mi dejansko prvi špil, ko smo imeli v Lifeu, smo imeli že, sploh nismo imeli kovere, smo imeli sem svoje komado. 15 svojih komado, čisto slabo. Ja. Mislim, ni, ja, čisto slabo, ampak je dober. Ja, jaz se v bistvu spomnim, samo ne vem, koliko to je bilo, še pred korona nazaj, na Ptuju ste enkrat igrali. Tisto je imel še, Tom je imel takrat še Jimi Hendrix kitaro, tisto. Ja, to je glih pred kratkim, ampak to smo takrat igrali z Infected. Aha, ja, res je. A to je, je bil že Lenč takrat? Je bil. Bil. To se pa ne spomnim. Ja, je bil, ja, ko smo ga šli. Ampak sem pol od takrat dalje, dejansko prvič sem vas takrat videl, pol sem vas pospremljal in je bilo fajn videti, ne, kak gre. Ampak zagotovo ta pot ni tak ful enostavna, ko si zdaj mogoče kdo misli. Ne. Mislim, dosti časa je preteklo, prvo dve leti ste samo vadili, da ste material nabrali. Kak je, tak, če lahko malo opišete, kak se je vama zdelo, ali se vama je odvilo, v sekundi, ali je bilo ful treba delati za to? Mislim, da je to drugo, da res počas. Itak smo dve let gar, pa smo prišli v Ljubljano, smo itak menjavali te basiste neki, pa smo igrali verjetno ene dve leti giga pa v Sloveniji, zato od nič pa do 100 folka. Ok. Od nič pa do 100 evrov tudi. Ja, pa res počas, tako ko smo začeli izdajati komade, ta klic se je imel prijel. Ampak da res se je pa odprl s to drugo plato, tako da smo drugi najboljši. Ja, Klic je bil konc 2016, tisti je bil naš prvi official komad, ki smo ga izdali. In je, takrat smo pač prišli zares na mapo, ker nas je to 2202 ful začel rolati. Pa pol smo zelo hiter začel uno, izdajati single, na, ne, po 2-3 na let, pa pol... Od konc 2016 ravno, ja, takrat se je začelo to. Tako, da, ok, zdaj pa se dogaja, zdaj pa približno vemo, kam, kaj se dogaja. Ja, ampak je šlo vse ful organsko, ful počas. Razen zdaj na koncu, kot zadnje dve leti je bilo malo bolj eksponentno, ampak okay. Ko ful, tako, se mi zdi, smo mi ful več čez delamo, ampak ko ful počas raste. Ni tako, kot recimo kakim drugim bendom, ko se je zgodilo tako v roku dveh let. To če se enim zdi, da je bilo ful na hiter, pač mi ga res dolgo že garbamo. Pa bi tudi verjetno rekla, da, kako bi rekel, uspeh, ki počasi pride tudi dlje časa, verjetno drži, ha? Čisto možno. Fanbase, ki se je pač zgradil v teh letih, je zagotovo drugačen kot pa neki instant fanbase, ki se zgodi
ko nekdo mogoče, ne vem, zmaga na kakih... Kakem Eurosongu. Recimo, mogoče tudi, ali pa kaj takega. Mislim, da je tu ni, pač itak fani se prinesel se v teh letih že zamenali. In dobivamo nove, eni niso več, eni so že, vmes niso bili, pa so zdaj spet. Ne. Ampak meni se di, da v tem kontekstu je najbolj tu, da če ti rasteš tako, da si pač, da lahko ovnaš tist level, kamor prideš, ne, da si, da je pač, da je nekaj več, pa da je nekaj novega, ampak da si pripravljen in mentalno in sistem, da imaš band postavljen in da znaš igrati in da, ima, da štekaš biznis in da imaš strukturo, pol pač so izzivi, ampak niso pač nedosegljivi izzivi, oziroma ne morete tuk presenetiti, pa tuk razbiti kar naenkrat, da pol flopneš, ne. Ampak si pripravljen v bistvu na nasleden korak. Ne. Bi rekla, da, kako bi rekel, delo v bandu je pravično razdeljeno, ali kdo dela malo bolj? Ha, to si pa zdaj dregnil osi gnezo. Glede na to, da pač vemo, da, kako bi rekel, načeloma, dobro, tudi tekst lahko cel band naenkrat napiše, ali pa da je ga tudi promocija, bom rekel, nek del tega. Zdaj verjetno imate nekoga za to, ki skrbi za to, da se ne rabite ukvarjati s tem, da se lahko ukvarjate z bolj pomembnimi stvarmi, da lahko delate glasbo, ampak verjetno prej pa ni bilo tak, ne? Ja. Mislim, mi tako v vsakem bandu je neka hierarhija. Mislim, da prav demokracija zares tako, v tem organizmu ne deluje, tako zares, tako da pač nekako pač je nestrukturirano. Pač. Da ima pač en malo bolj zadnjo besedo po rajni stvari, drug malo bolj fly, ampak tako ja. Da bi pa vsi štiri imeli enako, pač pa se veš, kako je. Ja, valjda itak. Ti imaš verjetno glavno besedo pri ritmu, ne? Ne, pač... Profesional. Ja, ok, cool, the best. Ja, tudi to v bistvu, ne? Ste tudi band v Sloveniji, se mi zdi en izmed teh bandov, ki se dejansko okvarja z fashionom, rečemo zdaj temo, no. Se pravi, je tudi vizualno cool, oziroma ste tudi ustvarili, bom rekel, kar je meni zelo cool pri bandih, malo je tako vesel, ampak skoraj kot nekaj vrste, ne samo fanbase, pač pa kult mogoče v neki smeri tem, bom rekel, sploh ta pojava za zadnje koncerte, ko sem videl, ko imaš to kitaro, ki je kosmata v bistvu, no, pa tudi celotni outfiti, pa to so nekaj posebnega, ne, tako da, kdo stoji v bistvu za tem, kak je prišlo do tega? Pač, skozi čas, ko smo videli, da pač se moramo malo, ali pa oziroma, da se lahko tudi izražamo skozi to in da, če ne, sem tudi, da dobro zgledaš, lahko zgledaš še mogoče malo edgy, ali pa malo čuden, ali pa kar koli v bistvu hočeš, ker odar je pač ena en plac, kjer si lahko veliko več prevoščeš na izražanja, ne. In polka smo tu poštekal, pa polka smo dejansko prišli do nekih ljudi, ki so nam to omogočili, pa so hoteli z nami delati od dizajnerjev do stilistov in tako naprej, je postala tudi ena stvar, ki nas zanima in ki nam je tudi pač del vsega tega pa performanja ali pa image, ne. Vse to skup je pol nekak paket, ne. Tudi v bistvu nisem muzika pomembna, je pomembna cel performance, ne. To kako zgledaš, ne, probamo pač šokirati. In v muziki pač se zafrkavati, ne, se igrati in pol tudi vizualno, ne. Probamo slediti temu. Zdaj to dost tako naš džir. Sem, da bo malo weird, da bo malo drugač. Pa tudi, če je mogoče malo drugač tudi, da smo pa čist navadni. Ali pa, da smo čist, ne. Zagotovo nisi čist navadni, ker tudi v glasbenem smislu bi rekel, da je pač nekaj drugačnega v Sloveniji vaša glasba, ne? Tako da, odkot ste črpali na vdih za glasbo, ki jo pač delate? So pesmi malo različne, tudi bi rekel v štartu, se pravi, ko sem vas takrat recimo na Ptuju slišal, pa pol ste bili v kinu Udarnik, ste bili v Mariboru, pol, ko ste začeli za izdajo neke plošče, ne spomnim se, kjer je bo to videla, vedela verjetno. Story verjetno, ok. Pa se je zvok malinko spremenil, ampak še vedno tisti kor ostaja, no, mislim, neka taka prepoznavnost je že od začetka, se mi zdi, da je prisotna nizaj. Kljub temu, da je v soundu mogoče, pa da ste tudi šli malo v sin zvoke, pa tega, kar mogoče ni bilo na prvih platah, kaj se skriva za tem, mislim, odkot ideja po nečem tako edinstvenem? Vsak ima svoj možgan, pa se tu združ, pa rata neka stvar. Pa še novi inštrumenti pa to dajo, novemu soundu, mindset, kar poslušaš, vse te stvari plivajo. Pa neka skupna vizija, ki približno, zdaj nam je že jasna po tolikih letih, ko se tukaj poznamo. Tudi ko delamo komade, približno vemo, kam hočemo iti.
Če pa mogoče kdo izmed benda takrat hoče drgam, pa če nam pokaže, da je tista pot boljša, pa gremo tja. Spravi, še vedno pučete možnost za razvoj, da bote šli mogoče v čist nek točno to. Drugi, point, mogoče stil z kako drugo plato. Point prosim tem je, da je nek excitement, ko delaš muziko, da je nekaj zabava, da si pustiš, da se zgodi nekaj, kar tudi rečeš kao, ja, vem kaj delam, to je doskrat ful narobe, ker si pol sam sep nekaj pametno, da vemoš. In takoj v štartu že zablokiraš to igro, ne, kjer se dejansko lahko zgodi kaj, kar ne bi mogoče v nekem zavestnem stanju ali pa v nekem racionalnem naredu. In tle se skriva pol tukaj preseneti na same, ne. Se mi tudi smo sebe preseneti z marskerim komadom. In tle je to nam pol džiro in pol smo se vsi zabavamo ob tem in vsi verjamemo v to in vsem je to nekaj wow in pol se to čuti in to ljudje začutijo potem, ko poslušajo muziko in tle se naredi ta razlika po mojem. Pa tudi tukaj si probamo pustiti odprto ta žanrske komade, pač da nam je zabavno igrati te stvari, ne. Ker če bi naredili vse komade, ne, tukaj, bi nam bilo čisto dobčas, ne, pa smo pa naredili en komad reggaeton na šola na kompjuter, pa smo naredili ta baluga, ki je čist punk, pa smo naredili neke pop komade, tako, veš, tudi nam zabavno igrati koncerte, pa se tako, jaz bi tudi fene navalil, da so pripravljeni na vse, v bistvu, ne pa na. Mi smo tu, ne, mi smo Metallica, mi smo zdaj, lahko smo Enrique Iglesias, lahko smo pa Romeo Tarantino. Romeo. Cool, se pravi, nikoli niste v bistvu razmišljali, kako pesem bi mogli narediti, da bi se predvala, da bi bila top na radio, pač pa ste vedno sledili svoje neke kreativni življice. Ne, San Francisco smo tako naredili, da gremo naredili ten čist butas komar, tak, ki bi se v Sloveniji zihr vrtev. Okay. Smo naredili čist bass, gremo tako neki kao, tako te bendi, ki ustvarjajo in smo pač naklikali pa neki autotune pa tako in smo pol, ampak pol nam je rato zabavno. Sem ni tako rato komad je pa rato iz džema, ne. Ja, pa pol. Mi smo že imeli ta spark, je bil inicialen že narejen. Se mi zdi, da. Ampak ta spark je bil sem Diamonds, Blowjob Diamonds, tako sem 20 minut. Ne, nije, there's a ship to San Francisco je bil. A je bil že, da. Ja, je bil. Ja, bi že ship San Francisco. Oh, ja, to bi v enem džemu, ko smo bili v enem. Pri Tokcu smo bili. Pri Tokcu na vikendu smo bili tam en 10 dni, pa smo ga džemali. Cool. Pak no, pa ideja je pa bila, da naredimo nek ta komad, ki je čist pač butast, ampak je pač zapalil. Ne. Je pa zapalil, ja, definitivno se strinja. Pa ti bi načrtil tak. Tudi v tojini ste nastopate od časa do časa. Kak je to v primerjavi za Slovenijo, je neki čist novi trg, se nam zdi mogoče, ne vem, da treba tam na novo začeti kaj delati ali kaj takega, ali se nam zdi mogoče boljše samo v Sloveniji igrati ali kaj takega. Verjetno ne, niste omejeni, verjetno, ne. Nismo omejeni, razen tudi, da če res hočeš biti v tujini huge, pač nekako se moraš tja preseliti pa delovati v tistem okolju, kaj tam spoznavaš ljudi tam in tako. Ampak zdaj to so res odprta vrata, pa kamorkoli greš, pač si pač, ja. Iz začetka spet štartaš, kot da bi šli 10 let nazaj in pol začel gledati. Spravi, treba je bilo svat kot Napoleon v bistvu na nek način. Ja. Jež, da sem včer govoril o Napoleonu. Bih je napisal en tekst, Napoleon je trikrat omenil, se mi zdaj malo preveč, ampak izgleda, da je pač huk. Sem ga popravil, zdaj sem enkrat. Ampak mi je bilo še, že dvakrat. Ampak okej. Okay, no. Okej, okay, bom dal enkrat pa pol. Veš, ko sem pol. Pa še pol na pol. Na pol. Napoleon pa na pol. Napoleon je na pol. Se pravi, vsak dan v bistvu ustvarjate neke nove komade. Ne, vsak dan ne moramo vsak dan. Si imamo tudi svoje življenje, recimo v sred hodim v hribe. Okay. Igram košarko, treba si igrati tenis, recimo. Super. Pred kratkim je premagal Nipka, to je 4-1. Nisem ga premagal. Tenisu. Sem šte rano in bilo, pa poli drž začel padati. Tako da delamo tudi druge stvari, recimo, ne? Super. Ampak najboljši smo pa, kaj grejamo v studio, pa delamo muziko, ja. Okej. Okay. Ja. Kaj pa so še, bom rekel, kakje druge stvari, ki jih bendovsko skupaj počnete izven glasbo? Gledajte vredno tudi skup, ne vem, v hribe? No, tako. Mislim, tukaj smo bliže skup v life, pa vse, ampak mislim. Kaj, bili smo. A ni cool, no, mi smo zdaj bili, zdaj z Rokom smo bili v Bohinju. Pa s košarko igramo, kdaj skup. Mislim, jaz pa Rok malo nekaj, malo še džiro, ja.
pol pa bili smo tudi v Londonu dva meseca na počitnicah. Na počitnicah. Pa pol smo bili tudi na morju že kdaj skup. Pa tako gremo kdaj, imamo piknik pred placom. Pa pol imamo recimo... Rojstni dan, če Magdu. Gremo poslušati na rojstni dan recimo razne pesmi. Eurosong, da jih gledamo skup. Okay, zdaj bomo recimo gledali košarko skup. Zdaj so dalo, svi so čist hudi. Ja, to pa je. Sem se ob dveh tekmest. Ja, direkt po vajah. Do dveh vaj, pa po pa basket. Po, po f... Mesela, mi imamo vaj zdaj do osmih, pa treba domov. Aha, okej. Okay. Se pravi, bendovsko, ta je bendovski duh, ki je... Bendovski duh, ki se je začel v samem štartu, ne? Tal je kot gang, da delujete še vedno v bistvu, je kljub temu, da so zadeve postale malo bolj resne, pa da imate, tako si rekel, se pravi, še svoje življenje. Še zdaj imamo sem več članov, zdaj smo dodali še ekipo, ne? Tako da je to. Ja, pa če več je stvari, ne? Več je dela, pa več je pol druženja, ki je, mora biti produktivno, oziroma je bolj pač usmerjeno, mogoče bolj, ne? Prej smo ga pa fucking bluzili, ne. Tako na hard, ne. Tudi potrebno, ne. Ja, itak, nujno potrebno, yeah. Pač. Tako, če delaš dve ure, možeš pa vsaj tri ure bluzit. Pa pa spet mogoče eno uro delat, pa tri ure bluzit. Pa, ne. Tako da te delovniki so kar naporni, ne. Te delovniki so naporni, ker pač bluzit. Se moraš znati bluzit, ne. Yeah. Moraš se naučiti dobro bluzit. Pa tudi ni tukaj easy, pač daj se pač. Res ni easy. Včasih je težko pač sedeti, počutiš prav useless. Ja, probi ti sedeti, ne vem, 10 ur v placu, ki je velik 10x10, pa se z istimi ljudmi 10 let pogovarjati. Različne stvari, da se različne stvari, ne. Jo, probi ste. Da... Bi lahko dalo mogoče kak primer za recimo gledalce in gledalke, ki si ne znajo mogoče predstavljati? Kaj pomeni pogovora? Bluzit v bandu. Ej, kaj če bi mi naredil... Ne moramo se teh stvari, ne moramo tle bluzit. Se, pač... Ne, samo karikirate recimo, v kakem smislu je to, ne, verjetno. Zdaj si nas pač hotel kao začeti okay. Bluzit. Ne. Ej, kaj če bi... Fak, jaz moram domov staviti. Tako pa. Pa smo pa recimo uhajepani, pa je pa top, ne, pa se pač začnejo padati neke nore ideje, neke čist bizarne ideje, pa na 5 čist bizarnih ideje, pa ena tukaj bizarna, pa dobra, da je dejansko lahko uresničimo, ne. Sem da mi boš vprašal, da mi primer, pa ti ne bom znam povedati. Ne, čist cool. Zanima me mogoče, če imate kako tako iz koncerta, bodi si ali v Sloveniji ali v tujini, tako zanimivo pregodo, ki bi jo lahko delila z našimi gledalci in gledalkami. Ne rabi biti zdaj vandalna zgodba, ki verjamem, da je nimate, ampak... Imam, recimo... Kaj kulskega? Kaj kulskega? Kulskega. Ja, ne vem, recimo, imeli smo v... Ti se spomniš? V Media Centru smo imeli en špil. To je bilo full folka. To je kar bizarno, ja. Media Centru, full folka. Pa če se res ne spomnim, če pa je kaj, pa itak ne smemo povedati, ker to weird. Ampak, ne, ni imamo teh čudnih stvari. Okej. Okay. A ja, kot čevijo si Darto, so nas eni hoteli prefukati, pa smo pa šli noter v dvorano, pa so varnostniki nas rešili. Tako da smo bili pa sve. Pa smo se pa še plazili, mislim, skrivali smo se, da smo do hostla prišli nekaj. To ni bilo zdaj pred kratkim, to je bilo vredno. To je bilo 2018. Aha, okej. Okay. Takrat smo bili z njimi celo turnej. Si Darto, smo igrali do najšpil. Čist ludo. Či smo jim delali preglavice, kot bi temi rekli profesionalci. Ampak se nas ima še zdaj ful radi, se mi zdi. Sploh HC je naš ful fajn. Oni prijebač. Pa on je res car, smo ga pol skozdali na story jebač HC. Cool. Se pravi, imate že v bistvu tudi med ostalimi že več let uveljavljenimi glasbeniki, tudi zagotovo zelo veliko prijatelja, prej sem že omenil Tokaca. Tokaca. Sedaj si Darto, še koga tajega, zanč, s kem zelo radi sodelujete. Zanč, no vem, s kom sem se točno pogovarjal, ampak smo šli na neko dejstvo, da v bistvu tist, ki mi je všeč njegova muzika, je tudi mi je skoraj
99% primerih tudi ful dober človek. Pač zanimiv na takšen ali pa drugačen način. Tako da dejansko večina teh, ki smo jih spoznali, pa smo spoznali dejansko skoraj do ne vse iz slovenske bendovske scene, pa tudi druge, so pač cool ljudje. In so zabavni in so prijateljski in so kolegijalni in se podpiramo med sabo. Tudi mladi bendi se ful podpiramo med sabo in smo vsi friendi, vsi. In to je tem ta starejšim prav tako malo weird. Mm-hmm. So rekli, da pač back in the days, da so se ful prcali med sabo in da so je bila ful tako drugačen tip konkurence, so si bili, so si malo bolj polena metal pod noge. Ne. Mi smo pa, se mi zdi, da ta nov val band, ok, smo je ful tako vsi nekako, no, grupno ustvarjamo to sceno, kar se mi zdi lepo. Definitivno. Ja. Definitivno. Se mi zdi, smo v takem času, da sodelovanje je zelo pomembno. Ne? Tudi nasplošno glasba konec koncev ni tekmovanje, verjetno. Ne? Tudi za vajodvanje. Muzika je šport. Šport, okay. Ni pa tekmovanje. Ni pa tekmovanje. Ha, lahko razložiš to. je pač moraš biti dedicated, moraš svoje telo trenirati, moraš skrbeti za njega, moraš svoj um in svoje emocije in svoj posluh trenirati in rock and roll je pa ena sama moža, to imamo pa tako eno nalepko, se mi zdi. Ni pa tekmovanje, zato ker se mi zdi, da čim te zakrč sam ko delaš glasbo, pa oziroma kaj ustvariš in če greš z neko bolano ambicijo, ne izgled dokazovanja, preteranga in se zgubi ta igrivost in se zgubi point muzike, ki v bistvu pa tudi združuje in odpera in pokaže poti tle noter, pa ni prostora za, saj meni se zdi, no, meni osebno se to zdi za neke tekmovalne ambicije. Zelo lepo povedano. Ja. Prej si omenil tudi, da v bistvu instrumente lahko inspirira, ne? In ker vseeno smo glasbena trgovina Music Max, to razumemo, ne? Se pravi, da je instrument tisti, ki te v bistvu lahko inspirira, da bi igral drugače ali pa napisal nekaj, kar še nisi. Ne? Se pravi, zelo smo veseli, bom samo omenil, da si je vaš kitarist Tomaš tudi pri nas nagledal in izbral eno jet kitaro, ne, ki je v bistvu tudi zelo lepo je v mailu zapisal, da se mu zdi fajn, ker je slovenskega porekla, ne, in smo tudi zelo počaščeni v bistvu, da so mu všeč te kitare in da jih rad igra in upamo, ga lepo pozdravljamo, ne, seveda, in upamo, da bo napisal še kako dobro pesem, ne, za band. Ki bo number one hit. Kako pa je, bom rekel, v vajnem primeru, ne? Prej sem že rekel, ti zdaj že igraš nekaj kitare, ki so kosmate, kot Dizzy Top, ono. To mi je ena kolegica Šebi, shout out Šebi, je pač či sama spomnila, da mi bi lahko kitaro oblekla in potem za rojsten dan mi se šila to in je prinesla. In potem sem oblekel svojo kitaro v Baby Blue, skoraj da je na Turquise. Baby Blue Turquise, kocina s to žimo. Je treba zdaj kaj bolj skrbeti za kitaro? Ja, zdaj Rodi mora počesati pred špilom, okay. Ne, če ne počeša, se mi zmeša, ne. Pač balzam vse, moram šti. Kak pa je? Verjetno imaš še kako drugo kitaro? Imam jih ene par, ampak če ti čisto iskreno povem, so vse bolj ne v slabem stanju, ker ta je moja zdaj trenutna dina, no si prej so se pogovarjal o nekem hollow bodyju, to bi si rad umislil še zdaj pač, ampak ja, kako si rekel prej pri inštrumentu, meni je zanimivo nekaj, ko prijem neko kitaro, pa pač meni res vseeno in za firmo in za kar koli, ampak ko pač prijemam, če začnem jaz kar nekaj že komponirati, kar nekaj, veš, kar nekaj me začne zanimati, pa mi dogaja, potem imam tudi to, isto s ferštom ali pa z efektom. Nisem jaz osebno tak ful nek sound guy, da bi tako iskal ono, nekaj tu, ampak meni je samo ono, ne, in če tu zadogaja, mi je takoj upam karkoli že.
Spravi se, ne obremenjuješ z napisi in firmami. Absolutno ne. Ampak samo z tem, ali te inspirira, ja, ali te pusti hladnega. Točno to. Cool. Kak pa je s tabo? Ti pa vem, da tvoji bobni so, če se lahko izrazim, pisani kot Maurica. Ja, jaz pa tudi ponovati tisto, kar dobim, tisti gram. No. Ampak me pa tudi inspirira, ja, pač vsak lavnc malo drugače. Imaš mogoče najljubše palčke? Ja, imam te swingere. Sem jih zdaj se nekaj kupil, jih lahko pokažem. Vic Firth. Ha, Vic Firth player torej. Ja, stari. Tu je en jazzer mi je enkrat pokazal, tako je malo bolj debele pa lahke. Okay. Maple. Sicer, če ta rimshot igraš, je ful slabo, ampak so tako hitre so. Aha, se pravi, to tvojemu stilu igranja ustreza. Mislim, jaz tak že zlamo. Ampak se pa res lama to, ta maple, to je grozno. Drugač imam prvi, odbobno se mi pa te vintiče še zaresno. Mislim, da ful pliva, kaj dejansko igraš. Ali pa tako, če si, ne vem, če nelo daš za 20 centi gor ali pa dol, ali pa če daš stran eno, ali pa daš, to daš en tom, ali pa daš stran, pa če dejansko ful pliva, kaj boš zaigral. Zdaj sem tudi začel razmišljati, da bi se dal dva kika. Okay. Pa sem pa gledal, da je ful težko te pedalke vse nekako naravnati. Ja, bomo videli. Se pravi, še vedno je veliko prostora za eksperimentacijo. Ja, itak. Kar je super. Ful se mi dopade, v bistvu, ko se pogovarjam z kom, ki v bistvu ni toliko omejen na firme, ampak dejansko proba iz instrumenta, ki ga že ima, ali pa nima veze, koliko stane, zvabiti pač največ, kar lahko. To se mi pač zdi, ker tudi tebe sem videl, ti dosti telekastere si igral, dosti... Se tudi tako sem jo oblekel. Aha, to je ta v bistvu še vedno. Ok, cool, the best. Ja, enkrat bo v Hall of Fame. Ja, definitivno. Jaz sem na ful sreče s to kitaro. Super, super. No, upam, da boš tudi naslednjo najdel kako. Drugač pa veš, kam lahko prideš, kadarkoli, ne? Kadarkoli. Tako da ja, zelo dosti smo se zdaj pogovarjali tudi o nekih procesih, ki se dogajajo znotraj benda, vse skupaj. Kak, recimo, poteka nek Murphyjev kreativni proces, tak? Tako da se zbudimo, pol pridemo v plec, pol si skuhamo kavo, pol začnemo piti kavo, pol kaj dobrega pojemo, pol si vsak požge svoj inštrument, pol požgemo mešalno mizo, pol je z eno uro sam žgem, tamo ne bobne, pa gremo sem na kurac. To ni res. Pa ti povej, no. Ok, sorry, no da ne. No, da ti povej zdaj. Ok, no, bom jaz. No, v glavnem pol igramo in pol rata komad, ali pa štras prenese komad, pa ga zaigramo, pa pol rata komad, pa ga postavimo v studiju, pa je fulo. Ja. Okay. To je zelo strnjeno. Ja. Zelo strnjeno, tako povedano, kot da je mači kašlj. Kaj se dejansko dobivate vsako jutro na vajah? Ne, pa tudi zjutraj ne, to je bila laž. Okay. Pred 11, če res ni nujno, se nikoli ne dobimo. Prav čas je čas smo tako, kaj pa če bi se malo dobil dopolnil in potem je da bas, wow, le to je čist nek fresh shit. Ampak načeloma se bolj dobivamo tako ob šterih, po kosilu varianta, treh šterih. Pa odvisno zdaj smo imeli dejansko par let, smo imeli full skus neke, ono, veš. Tako da dejansko smo zares lahko bili kreativni, ko res kreativni, tist, kaj nač drugega ne obstaja, ne. Smo bili lahko, če smo šli nekam v studio oziroma nekam strano od real life-a, kjer se ti pač odpraja čist druge čakre in tudi kot band drugač zafunkcioniraš in drugač deluješ. Tako da nekako za to, za res uno resno kreativo smo najjači takratno. Smo pa veliko placu, ki imamo ful stvari, ne. Tako da, pa so pa te tekoče, pa sestanki, pa vaje, pa ono, pa trete, pa četvrte. Zelo veliko različnih, ne, tem, kar rasteš, pa se ti začne stvari dogajati, pol ful pač razdelijo obdobja, tudi v samem letu obdobja, kaj se dela, ne, do tega, koliko različnih stvari delaš in pol imaš različne mindsete tudi in različno funkcioniramo, pol smo prej benda in Ful je zanimivo, v bistvu. Super, se pravi, si že ti želel kaj povedati? Ne.
Sem lahko kaj povem, moš me vprašati. Ha, okay. V tem pa ne, pač. Mogoče vprašanje je bilo, če je težko potem presekati med nekim tem rock'n'roll life-om, pa pol, ko prideš domov, ali je vse isto, vse zlito, bolj, kaj bi rekel, družinski odnosi, ker je zagotovo pač garaško je, treba je veliko delati, veliko ste tudi skupaj kot band, pa to, kar pomeni, dosti stvarim ste se mogli odrešiti, recimo, ne? Vsega ne moreš narediti dve na dnevo. Pa zdaj se samo obarimo, pač mi imamo kasnej, gremo tja, delamo. Pač imamo do povdne bolj frej, pa vikende imamo zasedene. Ja, drugač. Drugi imajo pa kasnej, pač. Mislim, imajo kot... Ampak je, meni osebno je malo tako. Mislim, itak, da če imaš ti na en špil, pa je tak in tak hype v petek, ne. Pa imaš tam nek, ne vem, kak folka pred odrom, pa je ono, ura. Pa bo pač priždal, pa je... malo tako, ne, malo padeš. Mm. Pa, ne vem, zaenkrat boljše stvari kot nek šport ali pa nek outdoor activities, pa vse to še pač nisem najdel, tako da to je pol kar gut, ne, da se pač zbalansiraš tu, da je, ampak si pa recimo ne bi znal še spoh predstavljati, da si pa nek band, ki pa tu pač ima, ne vem, 3-mesečno turnejo, ki ima pa vsak dan špil. Mislim, se pol se tak tu tuk sprofesionalizira, mi smo malo še vedno čustveni, kar se tiče naših nastopov, ne. Ker jih je tukaj malo, da smo lahko čustveni, potem pa se moraš kar sprofesionalizirati konkretno, po moje, da lahko živiš, ne, brez nekih ekscesov hudih, no. Vam ma band omogoča, da se lahko kvarjata samo z bandom, ali se še morata... profesionalno, s čem drugim okvarja življenja? Zdaj smo za... Sem band, ja. Imamo dosti, ja. Odlično. Vse ste povedala, da je pot do tam. Ampak vse smo drugi najboljši, ko bi se spodobilo, da bi mogli meči šihte, če smo... Tudi to je res, tudi to je res. Kaj so, bom rekel, neki mogoče novi prihajajoči projekti, ki bi jih mogoče naznanila? Lahko jaz rečem ena, pa ti drugo. Ampak če ti mi povej, kaj je točno, kaj ne vem. Ja, kaj pa drugo? Ne, na to ne sem... Pa mi jaz prvo, pa ti drugo. Ne, bom tega še povedal. Kaj? Ne vem, če bo to še. Tu ja. Bo mi jaz to rekel, ti pa nasledam. Ok. Lahko pa vem? Lahko. Izdal bomo single s naslovom. Pim, pim. Piu. Julija, fuck. Kako se pa napiše? Junija bomo izdali single z naslovom, ki pač bo prišel. Hint. Piu. Ok, cool. To je prva polovica junija. Prva polovica junija, se pravi misli... Summer. Po mojem bolj drugem. Ja, upam, da ne, ker pač... Lahko bo, pač. Bo, pač, no, to je prva stvar. Zdaj pa ti bo drugo stvar. Da imam pa rok malo rojstni dan. Wow. Ampak tu je, veš le? Danes. Ne, če druga. 17. julij. Ok. Kaj da imam pač rojstni dan. Da imam pa jaz. Čestitke. Mogo bi vedeti? Ma sem če veš, slučajno. Ja. Žal ne vem. Kaj pa ugibaš lahko? Ugibat moram lahko v mesecu ugibam. Katera je meseca? Pa ni mesec. Decembra. Ok, kaj lahko zdaj tretjo stvar povem? Pa pa nič, to sem te dve stvari imal. Moj rojstni dan pa single. Kaj pa tvoj rojstni dan? Moj rojstni dan je pa to ni pomembno sploh, zares. Ok, imaš prav. Ne, sem veš, zakaj mogoče, kaj je to 8. pač podcast, kakor si rekel, ne. Ok, the best. Jaz sem rojstni dan 8. oktobra, prvo ključ je. Kaj? 8. oktobra prša. Ja. Ja, potrudili se bomo, da bo tale podcast išel še predno, bo te izdali pem single, ne? Ja. To pa je nujno, drugač pa ima smisla. Drugač pa pač zediterite ta pem lahko kaj druzga, bomo pač poslali vam. Bomo povprašali, kaj se takrat... Povprašali bomo. Ok, cool. Ok, cool. Prvi stik za Music Maxa. Lahko jaz povem. Ker sem iskal z te hude palčke, pa stehnil sem vi v celi Ljubljani. Tvoj. Moj prvi stik je bil
Meni zdi, da sem šel probavati efekte. Ok. Ja, ker smo tako enkrat na 2 let, pa če smo nek rek, pa me pač tako tu, ja tu, ampak enkrat na 2 let pa imam preblisk, da jaz bi si pa ful neki, ne vem kaj. In pol zmer pač prijem tla, pa si prvošče malo, pa pol, to se mi zdi, da sem prvič tu letel, zares sem, ker so mi rekel, da imate ful efektov. Zdaj, Music Max letos praznuje 30 let, če to mogoče vedela? Jaz sem pa lani. The best. Kako to zrežete? 8. oktober. Da bomo zgubili listeners. A ja, fak se res. Sem ta, sem 30. 20. Okay. Ja, jaz sem pa 16. Dobro zgledam, ne? Gledam, moj point je bil, Music Max je zdaj že 30 let. Ja. Kdaj približno sta prišla mogoče prvi stik z Music Maxom? Smo prišli v Ljubljano, ja. To meni nekje 2016 verjetno. Ali pa 15. Ja. Kot band ste se priselili torej v Ljubljano. Ja, pa škod skup živimo v enom flat. Sem se že malo, jaz sem malo, mislim, što derat smo šli vsak po sebi. Jaz sem že malo prej, tla, ker sem starejši. Oni dva s tom in sta prišla pol 3 leta za mano, pa Lena te prišlo še 1 let za njimi. Pa pol pač, mi smo mi tako šte lokalno, imamo lokalno glasbeno trgovino, kjer smo do takrat hodili. Potem pa, ko smo pa tla začeli stvarjati, pa imamo tudi Plađev v bistvu od 2015, dosti blizu Music Maxa tukaj. In pol je bil več ali manj, mislim, jaz sploh ne vem, če sem bil kjer drugi trgovini v Ljubljani kot tla muzički. Jak ste res te uspod. Super. Prijazni, prijazni. Prijazni pa uspod. Prijazni uspod. Pa dobre stvari. Dobre strune, dobre palčke. Bobno bi rabil edin moj več, ki je svak moj sproba, ampak ajde. Je, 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 ne, ne, je, je super, kar si povedal, ampak je z vidika prostora in vsega se, malo bolj težavno, ne. Sploh z tega vidika, ker, ker bi bobne se takoj, po takoj se pozna, ne, in težko prodaš bobne, če so že bili uporabljeni, ne. Ko se to potem vidi v trgovini, če vsi grejo in igrajo, ne. Še kdo si želi imeti tle bobnar, nekaj tle? Skoraj dosedno pol, kako si napijal. Folk, pač te bobnari. Se je vrjame. Jaz sem imel tako, ko sem bil šel v novo mesto, ko sem začenil vaditi, sem imel v fletu, nisem v vrstni bajti smo imeli, sem imel sred dnevne sobe, sem imel bobne in sem tam težil, stari, cele ure na dan. Celi ulci. Cela ulca je fakt nemojala poslušati. Ampak zdaj se pa zadovoljni, ker nam je ratelj in so ponosni, si šteje tudi oni kot dosežek, nekaj so te mogli poslušati 5 let. Ok, smo že skoraj pri koncu in sicer za konec imam vedno še, bom rekel, neka taka vprašanja, mogoče, ki bi koga morda zanimala, se pravi, najljubša pijača. To sem prav, tu sem hotel, da me vprašaš. Vajo. Moja najljubša pijača in pijača vseh nas je Nord. Mrtni. Fresh. Guava, guava fresh. Fresh. Hard. Hard seltzer. To je tako dober, stari. Kje se ga dobiti? V Nekaterju, v Šparu, na Žurka. Na naših špilih vseh. Cool. Povsod, kjer je dobra pijača. Dobra pijača, pa ne zato, ker bi nosila ime Murphy. Sploh ne zato, tudi, ker dobimo procent od prodaje. Razumem. Ker je res dobro, pač stavi si, da res hočeš nekaj res spiti in potem spiješ tu z malo leda. Se pravi, vi več sploh ne pijete vode? Ne. Samo še to. Jaz imam prav pipa, imam stari, s pipami teče. Ja, direkt imamo na fermo pipe vsako svoj flat, iz tanke se točno. Ja. Super. Tako moram probati, nisem še, tako da odlično, da ste povedala. Recimo pametna bi ste prinesla na mizo. Morda ja, mogoče bi že tu lahko nazdravili z njim, ne? Ampak. Ja, vidiš. Že zato, ker nobeno našem bandu ne razmišlja. Razmišlja, ne? Zato, ker moramo mi dva se delati, ne? Ja. Razumim, zato pa pač nič pa ne. Mi pa ne morava vse in igrati kitare in bobnov in vsega drugega. Moram še tekst včas kako napisati, pa ti tudi napišeš tekst. Jaz tudi moram, ne? Ok, ja, sorry, ja, ok. No, da je naredil. Aha, no, ok, za konec še mogoče, se pravi, kje vas najdejo? Mislim, itak vejo, kje vas najdejo, ampak nekdo, ki bo to gledal, če znate sam na hitro povedati, Facebook, Instagram, TikTok. Facebook, ja, Instagram. Official Murphy. Pale, Castle, mislim, Castle festival. Okay. A tako uživo misliš ali na socialni? Na splošno, se pravi socialna omrežja, self-promotion, rečemo. Najboljš nas najdete in nas občudujete lahko na Instagramu, tam Murphy, smo najbolj zabavni. Murphy band. Murphy počrtaj brand, smo trebali, zdaj smo, zdaj smo bolj brand kot band. V mes, ki je bila korona, smo bili band, kao B-A-N-N-E-D, ki smo bili pač prepovedani. In, ker je bil smrt skupine, smrt skupine, ki smo pač nismo smeli kjer igrati. Se pravi, najboljši je Instagram, potem Facebook je bolj informativen. Na TikToku imam pa eno spedično Dominiko, ki je tudi objavila več ali manj
iz cetke, iz Instagrama. In imamo tudi spletno stran, kjer lahko naročite merch, pa tudi imate z... Pa imamo pa še Murphyland. Murphyland imamo tudi. To sem pa ravno danes igral, ne? Moram povedati zdaj, se pravi v službi, ko sem se pripravljal še pred tem, sem šel na vašo spletno stran in mi ni bilo jasno, ker sem začel kar naenkrat igrico igrati. Ja. Znala, kaj več o tem povedati, se pravi... Murphyland je virtualno, naš virtualni prostor, virtualna realnost, kjer stopaš v naš svet, ki smo ga soustvarili s Q-versi in noter se dobijo nagrade, dobijo se inside information, inside fotke, pa imaš misije, ki jih rešuješ tako kot v GTA-ju, pol se lahko srečuješ s prijatočki svojimi noter. Glavno, vse stransko zabavni virtualni svet. Super. Se pravi, povabimo vse gledalce in gledalke, da se pridružijo v tem svetu. Pridite šetati. To je namreč prihodnost, ne? Prihodnost je... Prihodnost Murphyland. Murphyland. Tako, odlično. Odlično. Na svet, to je odlično. Mogoče za vse mlade ustvarjalce, ki se tudi trudijo, da bi enkrat, ali pa bende, ki se tudi trudijo, da bi enkrat bili tak kot Murphy. Ne, zbrište si Ableton, pa pejte vadat skup plc. Plc. Vadat, zabavat se, uživat. Pa, ne poslušati preveč, kaj vam govorijo starejši. Pa poslušate dobro muziko, različno muziko, predvsem različno, ne se zaciklat. Pa zabavite se v sebi in s seboj in s svojimi prijatelji. Plešite, ko boste igrali muziko, morate plesati svojim inštrumentom. A veš, da nisi statičen, da mitaš. Izražite se, boste iskreni, resnični. Pa še... Spravi, v stran od tehnologije v svet. Absolutno ne, to ni res. Oni sem rekel, da je treba vadati. Ableton pride tudi prav. Ja, ampak naj iz prve idi na Ableton, najprej se nauč, če misliš delati band. Če hočeš biti do band, pol moraš. Se igrati z drugimi ljudmi, pol pa se začni tehnologijo učiti. Drugač boš ti ustal na tistem, namesto da bi se naučil, kaj je to živa muzika, kaj je to live, kaj je groove, kako se kaj dela, kako se posluša druge muzika, on ti reka, pa boš ful lažje prišel na tist nivo, da boš delal ti muziko tako. Super. Mislim. Mislim, da sta kar dala en taki poglobljen, odličen na svet. In hvala vama za današnji pogovor. Hvala. Hvala. V čast mi je bilo. Ne? Hvala. Za konec bi rekel še sam to. Ful vama hvala, da ste se oglasila pri nas Music Maxo. Z veseljem vas poslušamo. Z veseljem vas... Sprejmete. Sprejmemo, tako. Podpirate. Podpirate. Tako da... Omogočate naše stvari. Nam omogočate tukaj tudi, da se opremimo. Tako. Dragi gledalke, dragi gledalci, hvala, da nas spremljate na podcastih Music Max z gosti. Če imate kakršnokoli idejo ali željo za naslednjega glasbenika ali glasbenico ali band, ki bi ga radi videli v našem podcastu, nam pišite. Drugač pa se vidimo do naslednjič. Adio.